čez v roku v dveh ur bojo za noč. Tako da stisnete si majhan bele na, v paletko ali pa ne vem, ali pa na kakšen tale, kar imate naštiman pokrovček, kamorkoli lahko. Majhan črne. Pa kakšne sveče boste delali? Rabili boste še rumeno, rdečo, oranžno, potem pa za sveče, pa, a boste modre, a boste zelene delali, odvisno od vas, kakšne boste, to si pa posebej stisnete, pa še oranžno, rdeča, rumena, te tri odtenke bojo za plamen. Jaz bi sam toliko prekinila, kje se dajo še tele akrilne barve danes ali pa jutri kupati? Oj, če je kakšen Mercator odprt, da je knjigarna, druge variante ti res ne znam povedati. To je res, danes smo se z eno gospod zgovarjali, tako burijo. Če je tam? V Lestah jih imajo v trgovini race. No, evo, ali pa to, če je odprta, to pa ne vem. Mogla bi biti, no, jaz sem jih tam kupila. Ja, zdaj ne vem, kako so odprte trgovine te, meni to edino. Racej dopoldne odprte še popoldne. Zdaj, ki je ta korona, ne vem, če sme biti. Ko moje, da ne. Mislim, da ne smejo biti odprti, če prav vem. A, no, jaz sem jih že pred temu, ja. Kupila. Ja, Merkur mogoče, pa res bravo, tam, kakor imajo hobi art program, a ja. Ja. En problem je v Merkurju, za SP je, greš lahko, za podjetnike greš lahko noter, če sem jaz prav razumela. Mislim, da je ena taka fora, no, da se navte na sanka. No, pa bi jaz to jutri videla, lepo vas spodilo, pokažem se. Hvala, Marija, vse se snimo. Ja. Čau. Ja. Živjo. Čau, čau. Čau, čau. Čau, pa za sveče si pa izberte barve, jaz bom delala zeleno, pa zeleno odtenkam, pa eno bom naredila oranžno, tako da vi pa tudi. Pa če imate, če boste delali zeleno svečo, si izberte mogoče dva zelena odtenka, pa bomo pa še z belo kombinirali. Če boste modro, dva modro odtenka, pa bomo z belo kombinirali. Pri rdeči pa beli pa tako, da rata pa je roza, saj to gotovo. Veste. Evo, a imamo stisnen, približen. Vam pa jaz kar začela, da vam bo čim bolj nazoren. Čopič za svečo ristat, ne vem, ena srednja debelina, se pravi, jaz imam, jaz se zdi šestko, če se ne mota, štirka šestka, ja, kaj tacga. In tak čopič. Za drobnarije ristat pa je čim tanžga. Za tist, kukar je sten, pa, ali pa malo vam pritiskate, samo barvo date na konico. Nekaj tako bomo risali, vam bom pokazala, en malo večji kamen, bo malo bolj nazoren. Takole, ta je res velik, no. Vzadje, to, kar vidite, se lahko naredi, zdaj bomo samo svečo risali, eno z ozadjem boste pa poj kasneje. Če imate kakšen večji kamen, si ga prešparite, da te z ozadjem risa. Lahko je pa cel kamen pofarban, tako kot kar je tole. Ozadje lahko rišete tudi z gobco za pomivati posodo. Samo razrežete jo, gobco razrežete in skoraj nič v vodo dati. Ali pa glih toliko, da je mlečka vlažna, pa fest jo ožamete in pomakate v barvo in samo tako delate kroge. Vam bom pa je pri naslednji rundi pokazala. Zdaj se bomo pa probali otati takole, ene preproste svečke.
na tak način. Ali pa takole, več različnih je, jih bom tudi sem dala, da, tem, da vam bojo mogoče vidne, če vam bo tako pomagal. Bom pa vsakič sprot kazala, da bom delala poteze, kako se riše. Če je kjer mu lažje, jaz bom zdaj delala s čopičem direkt na kamen. Če kdo ni tako vešč, pa bi mu bilo lažje, si lahko skicira svinčnikom na kamen, vse pa gre pa čez za krilo, ni tako kril prekrije vse, če bi vam bilo to lažje. Jaz imam zdaj navaden bel kamen in bom na ta kamen začela risati. Z barvam pa tako, majhen jih mešajte, tisti, ki hodijo k meni na akvarel, vejo, da skozi pravim. Zeleno kar več različnih odtenkov pa dodajate, odvzemate, belo dodajate zraven, da boste videli, kako. Se pravi, me je čist tako nagelna, da boste lahko fajn nazorom videli. Začnemo na vrh sveče. Takole nekako naredimo ta krog, ki je na vrh sveč, pri sveči. Zdaj vam bom pokazala v grobem. Evo, tako si jo skicirate. Potem jo bomo pa barvali. Če kdo mu kakšen vprašanje, kar vprašajte sprot, da bom sprot odgovarjala, pa je. Pa zdaj kar celostno barvo, kako jo nameravate pobarvati. Če boste nek imel majčkan oranžen, pa se ne malo na rdečo preliva, pa malo na rumeno, da ne očisti cela iste barve. Pa bomo pa že z belo dodajali stvari. Mojca, prosim. A lahko tudi skrednjo barvam rišemo tole? Lahko, samo zaščitaš pa iz akrilen mulaka. Aha, aha. Da, super gre, sam mislim, da boš mogoče mogla majčko več vode dati, a veš. Aha, tako. Pa jo aktiviraš, odvisno, kjere barve kredne imaš. Drugače se pa da skrednjem tudi lepo, ja. Ti kje pa dobiš tele litrske kredne barve? Litrske kredne barve pa dobiš v trgovini v Ljubljani, kakor se imenuje kolorina. A to prek neta? Lahko prek neta, če pogledaš Vintage Paint barve Slovenija, to ima ena Damjana Bizjakova, ona ima to trgovino in ona ima te litrske barve. Drugač pa čisto, ono, jaz sem tudi od obija barve kredne, sicer v Avstriji sem jih kupila, ne vem, kako je pri nas, in so ful kvalitetne. Obija? Od obija, ja. V obiju imajo kredne barve, saj tlele gor v Avstriji, no, jaz grem tle, ki mi je bliži. In so dobre. Pa veš kaj, kar malo prišparaš, mislim, da tam je 7-8 evrov je razlika v cen. A jo? Ja. A v Avstriji tako ne? Plača pogledat. Jaz ti za njihove garantiram, da so dobre, druga pa nisem probala. Pa v drajerja, to so pa ta male, ta velika v drajerja pa tudi nisem razen sprojal, ta velika. Zdaj bomo imeli to osnovo pobarvano, rečemo, da tako nekako zgleda. Le. Bomo pa še tale vrh malo naredili tako zaokrožen, da bomo dobili ta volumen, kakor da je vosek noter. Tudi zeleno, z belo bomo pa poj, pa s črno bomo pa poj dokončali. Sam takole zaključite, evo. A bomo pa not naredili tako, kakor da je vosek. Zdaj pa čopič kar operite, da boste imeli fajn čistega, ker zdaj bomo šli pa kar fajn v belo barvo. Jo bomo kar zajeli. Noč se bati, ker to kar bo zgledal, kakor da vosek dol teče. Če ima kdo pojst mukrone, raj malo počaka, čist malo, staj minutko, dve, no, zaradi tega, da se ne bo prelivala pa je ta barva preveč. Malo del se sušik pa akvaril.
Moram pa jaz ponovati belo, pa jo kar povoram zajamem, kar takole, da mi kar na čopiču bela stoji in v bistvu ne vlečem, ampak dobesedno samo tapkam gor, takole delam. Da bo zgledal kukar, da imamo vosek, da bo vosek dol teku. Ne vidi se. Ja, ful je taka čudna svetloba, čak sam da probam. Mogoče je preblizu. A misliš, ne sam... Kolej boš. Ja, tako. Aha. A tu svetlo strani, pa ne vem, aj preveč. Steje pa nimam. In gremo tako po robu. Tako nekako, jaz sem tle nekaj skicirala, da vam bo mogoče malo lažje. Ja. Po robu naredite ta vosek, pa mečkam tako pri stran, lahko tudi po sredini, da dol teče, da bote dobili tako nekako poj. Ja. A lahko še enkrat ta vzorc pokažete, ta črn? Hvala. Ja. Evo. Zdaj sem jih na drugačno sveče narisala, ta je malo ožja, ta je malo širša. Super. Bo? Ja, hvala. Nikaj, malinkost. A s tem tako nekako, ja ne, sam pa me na vse videli, da bi vam bilo... Takole. Zdaj pa vne svečke zakriva. Ja, zdaj sem pa svečke zakriva. Ja, kaj zdajte tako je, zdaj smo videli to, okej, okej, hvala. Ja. Ker tele so tako lepe, da jih gledamo skozi. Ja, škod, pa to so čist taki majhni, oj, se pa sem še takole naredila, taj pa res mini, sem pa vrtance okrog narisala, ko preprosto gleda. Krasen, lepo. Samo pikce, se vam pa je pokazala ene ja. Par variant, kako dodelaš stvar, pa čist malenko strabaš. Noč tacga, težga. Zdaj pa kar po robu sreče, pa dol malo se spustite, kar igrajte se malo. Pa ljučno šlamo vse. Zdaj mi pa bo pobrasije. Pa mami, tale svetloba nagraja, pa bom malo tako naštimala, če okaj bolj. Pa ja, zdaj se pa sploh ne vidi. Kako je jako? Zdaj se dober vidi. Pa še vidi dober. Zdaj boljš. Zdaj pa se je to. To je. Zdaj sem jaz, evo, sej dober. Tle sem si en reflektorček naštimala, ker je drugač tako, kar temno je, sem mislila. Ne, zdaj se dober vidi. Super. Pa tam, kukar imate srečo po robu, kar tako majhan čez rob pojete, da od kot zgledal, kukar da se pri stran preliva. Zdaj se pa spet na vidi dobro, ne? Da ne? Se, kole, ja, super, tako, ja. Kukar pod eno koto moram dati, pa je bolj, evo. Zdaj. No, je, super. Pa je do konca pa že pogruntala. Pa tudi po tem zgornjem robu pojte majhen z belo, tam smo naredili prej, čist na koncu smo črto gor zeleno potegnili, pojte zdaj samo malo z belo tako po vrhu čez. Da bo te tako dobili. Dobre, ja. Super.
Pa spet mogli mečkom počakati, da se nam ta bila saj malo posuši, pa bomo črno uporabili. Čist mečkom, samo na konico čopiča v te dal malo črne, pa se bo pa itak malo z belo zmešala in bo prišla siv odtenk pa črn odtenk, da bomo zatemnili malo. Črno bomo šli pa takole po robu. Tlele noter. Takole. Ker čez belo malo pa takole po, da bote dobili obliko, da je to sredina svečke, tam kukar je vosek. Halo. Ja? Zdaj sem se uspela priključiti, ker mi tako internet nagaja, da je groza. Mi lahko povi vse, kaj delate zdaj? Samo sekunda, da dokončamo. Tole pa povem. Samo ikan. Ok. Evo, da dobite takole, tako da se bo videl. Ker s črno po eni strani potegnete, pa tudi če tam malo bele se doda, bo malo bele, malo sive, malo črne, lahko še malo zelene zraven, to ne vas nič ne skrbi. Kaj pa je to? Cvetka. Kje? Tole, kaj je na kamnu, ker sem zamudila. Cveče. Ja, slabo sem videla, ja. Okay. Čak, zdaj ne vem, kdo mi to govori, ker... Marjeta se je priključila. Marjeta. A v te zdaj spremljala naprej? Jaz sem šele uspela not. A ja, jaz, ti! Ja, uspela sem šele not prijeti, ker mi tako nagaja. Že včeraj sem se serijam danes isto bilo. Oj, stisali smo si črno-belo akril, pa zeleno. Oranžna, rumena, pa rdeča, pač za plamen. Pa izber si barve, s katere barve boš pač imela svečo. Okay, črno-belo. Črno-belo boš tako, boš rabila čez cel cajt oranžna, rdeča pa rumena. Da se jih nastisnem. Ti kar v miru, vse se ne modi. Ja. Videla sem te na sprehodu drugače. Ja, en dan smo šli skozi Zapuže, pa sem te tam videla v zak pri Begnah tam noter. A ja. Sam prepozno, no veš, mi smo se mi pelali, od tam, ki je bil včasih stale, nekaj je kasa citrojine, pa jaz pa prodajali. Veš kaj, jaz sem kar nek na samom hodam, pa nič ne vidim. Ja, ja, mi smo se pa tudi tam v zak vozili, ko smo šli, pa je tam pri cestki, so bile buče, smo še buče vzeli, veš. Pa si pa vzber odtenke, kakšno svečo boš imela, pa si naprimer, daj, ne vem, če boš dala modro, pa boš poj modri malo bele dodala, da boš dobila svetlo modro, da se ti bo malo prelival, da ne bo glih cela, ne vem, oranžna, ali pa tudi, če hočeš. Ama, zdaj vse barve, zeleno, belo, črno, oranžno, pa še rdečo, ne si rekla. Rdečo, da je še zrano, in boš že poj, če boš še kaj rabila, boš pa prilagodila. Okej. Pa zdaj se ne verjamem, da rabaš ti kaj s svinčnikom si skicirati, lahko direkt s čopičem nanašaš gor na kamen. Narisali smo najprej takole, lej. Daj povej, če se vidi, ker zdaj jaz sebe ne videl, ker sem dala tako. No, svečo smo narisali, veš, v bistvu probaj se približati vsemu, vse jo bom tle pstila, pa už lahko sprot gledala, se mislim, da... Ja, ja, vidim. Ali vidim, če jo dam tako. Ok, super. Pamška pa jaz kar naprej, Marita, če pa kaj navš videla, me pa samo vpraša, prav? Drži. Evo. Zdaj, ko smo to naredili, gremo pa, ne vem, kakšne barve ste pač svečo risali, jaz bom zdaj še majčkan temno zelene dodala, ker imam tle svetlo zeleno, malo temno zelene. Če hočete, če nimate vseh odtenkov, pa če imate naprimer svetlo zeleno, dodajte samo majčkan črne, pa bote dobili temno zeleno, tako da navte, veš, da se da narediti. Stilam barvam, ki jih imate odtenke, kakršne rabite, da... Pa bom majhen popravljala
tako po robovah, da bom dobila malo bolj, da bo kukar malo zasenčen, da ne bo samo ene, en odtenk. Bom pa je pokazala, bom dvignila. Da mečkam za senčte, da je mečkam različnih odtenkov, gore se vidi. Uh-huh. Malo svetoga, malo temnega, glih toliko, da je taka bolj rustikalna. Bomo to enkrat narediti, nam pa ostane samo še plamen. To pa ta prva rumena, potem pa rdeča pa oranžna. Tako pa lahko daš mi bolj potiho. Če ima kdo akrilne flumastre, si lahko s flumastrem pobarva. Mečkan lažje gre, kakor imate kunice. To so akrilni flumastri, z njim lahko delaš isto, kakor pa s telom barvam, kakor jih imamo. Pa dosti hitro je narejen. Plamen pa se veste, v bistvu kakor da psovzico, da prisal solzico čist preprost. Takole. Celega rumenga, pa bomo pa že malo oranžne z ene strani, malo rdeče, da se bojo barve malo prelivale. Rdečo mogoče malo bolj na podnu. Pa spet probajte samo s kunico čopiča risati, ker narabite to barve, lahko res samo kunico uporabljate. Pa naslednji krogec, kakor ga boste naredili v plamenu, naredite tako, da bo noter solzica kukar prazna, da ne bo pofarbana, pa bo tam noter pa je prišla oranžna barva ali pa bela. Pa pa je še kaj svetlejšega takole noter. Ne vem, ko se kaj vidi, malo se prelivajo barve. Evo, na konc kar nam ostane, pa samo še spet samo s kunico čopiča v črno barvo, pa potegnete čist na rahel za sten. Evo, pa je naša svečka fertik, tako nekako zgleda. Lepo. Nič težga, ja. No da. Evo, tu je rečemo ena varianta, ki je podlaga bela od kamna, to itak dobiš posod tele kamne. Zdaj bomo pa, če ima kdo kakšen temen kamen, da imate temenga, jaz imam čist sivga ali pa črnga, na tega tudi ful lepo zgleda risati. Lepe stvari, kakor je temna podlaga ali pa sivi so lepi, ta veliki sivi. Ena varianta. Sam ta je res ogromno, to smo včeraj risali, ta gale angelčka na ta velik siv kamen. Krasno.
A smo fertik, pa gremo naprej? Ja. Ok. Zdaj, če bo pa kira kaj vmes, bomo pa... Zdaj si pa pripravite, zdaj bomo pa risali ta kamen, bomo najprej naredili podlago, potem bomo pa na to podlago risali sveče, se pravi, zdaj ne vem, asociacija, ker je modra, kao na nebo, eni delajo tudi rdečo podlago, oranžna, rdeča kombinacija kot sonce ali pa zarja, pač zberite si sami, kakšne barve te uporabljali. Jaz bom uporabila temno modro, svetlo modro, pa na koncu bom belo mešala malo svetlo modro, pa belo lukenco na sredin, da bo zgledal lepo. Uporabila bom čopič, ki je debelejši, se pravi, lahko uporabite tudi tole gobsto, smo se preizgovarjali, ali pa čopič, kakor je majhen debelej, no. Zato, ker se lažje, da se vidi sploh. Ja, takole. Lažje se delajo krogi pol s temu. Tako jaz bom temno plavo barvo uporabila. Pa spet ne ful vode dodajati, zato da vam naprav tekel, pa da bomo lahko pa hitrejš gor risali svečko. A čez vse temno barvo daš? Ne, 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 kar počakajte, vam bom jaz kazala, kako. Ok. Začeli bomo takole, zunanji krog, pa pa proti notranjosti, se pravi, zdaj sem vzela temno modro barvo in bom delala takole krog. Bom naredila, pa vam bom pokazala, pa v te poj vi. Ok. Evo. Na vas je pa, a boste kamen barvali z obih strani, ali ga boste samo z ta prve strani, kakor bo vidna, kakor ga v te pač dal, če ga v te prslonil, pa da bi se, da pravi videli, da se ne vidi. Evo, kot bom pokazala. Evo, začnemo takole. Se pravi, temno modra. A se vidi? Ja, dober. Takole. Zdaj bom pa svetlo modro šla naprej. Najprej naredite tako po zunanji strani, tako dober centimetr, pač odvisen, koliko velik kamer imate, naredite en tak krog, kot da bi šli eno mavrco tako delati, samo da bomo v krogu vse delali. Po nasleden krog bo šel pa kar majčkan čez ta krog, pa še proti notranjosti. Še nič bele nisem dodajala. Potem bom pa dodala belo, pa bom šla v to ta zadnjo modro, rečemo svetlo modro, ki sem jo imela, pa grem še en krog. Krog bom dvigala pa pokazala, da si boste predstavljali. Pa kar pustite, da se vam poj barve malo prelivajo. Takole, evo. Da so prelivajoče barve, da se iz temne svetlo modra še odtenk svetlejša, pa zmeram bolj proti svetli. Da bo to naša podlaga. A ti kaj vidiš, če ti pokažem? Samo moram se premakniti, ker veš, samo štiri imam na ekranu. Evo, vidim. V redu, ja, super. Fajn. Ok.
Zdaj spet moramo večkrat pač počakati, da se nam to posuši. Da ne bomo vlekali pa tisto barvo, bomo imeli svečo s to modro, da se nam pomešalo vse. Vmes vam bom pa pokazala, kakor se nam suši še kakšno idejo, če vam bo prav prišla. Vse, kar rabite za ta kamen, ga vam zdaj pokazala, je, da si en krog narišete, pa bele akrilne barve, pa za rožico, pač dva odtenka. Lahko naredite kaj takega. Lepo. Rišete, kukor krog si naredite, pa po krogu samo kukor listke rišete, pa kaj napišete gor, pa ena rožica. Na mesti rožice lahko mojčka na svečka, tako smo se jo zdaj naučili risati. Lepo, ja, krasno. Preprost. Ja, lepo. Lahko si tudi kakšno barvo, cel kamen pobarvate, pa tako naredite, rečemo. O, lepo. V tem smislu. Ali pa da naredite to, ta na mest kroga, obliko srca. Ja. Obliko srca, pa srce, naprimer, vejce naredite, malo zelenega, malo belega, kakšne pikce, pa kaj napišete not, ali pa na sredino svečko narišete. Evo, za Valentinovo. Ja, ok, a kam ne? Glavo. Po potrebi. Po potrebi, ja. Daj, dobro, ja. No, pa ta angel, ki je bil prej nasil mu kamnu, evo, tako zgleda, če je podlaga, tako narejeno, smo zdaj mi delali. Lepo. A jaz lahko vprašam, s čim vi napišete? S čopičem verjetno ne. Ne, vam bom povedala, evo, ja? Sam to spet zdaj, da te mogu dobiti. Ja. To so flumastri. Ja. Zdaj tako, včasih jih imajo knjigarn, ampak največkrat, kakšen hobi art, rece, če ga imate bliži. Ja. To so taki flumastri, ali so od pilota, od različnih znamk, kukor niso na potisk, ampak je ta roller pen na konc. Ja, kako pa rečemo, kva želimo? Kako ne povemo? Kva... Ja, vi samo rečete, če, da rabite bil flumastr, kukor ni na potisk, da ne gre tista tekočina ven, tinta, mislim, ja. To, kar je pač noter, pigment. Ja. Da rabite tacga, kukor je, ga odprete, pa lahko, ko je začnete pisati, brez da ga aktivirate. Ima pa imena, da bi rekla, kako se to imenuje. Ne, noč, v bistvu so to gel peni, tako se jim reče, kukor roller ali pa gel pen. To bomo napisali, da še recimo to napila. Ja. To za črno pa jaz uporabljam kar iz tedija, v tediju, ki imajo tudi te take črne, ja, ja. Vadne in s tem urišem. A je to tudi tako, kakor ta vodootporni črn flomaster? Ja, samo da je tena, krapte tenga, da v te lepo ja, fajn tenko ja, obrobljali. Ja, tako vidim, kako so lepo tenke črte, ker to štiri ja, ja. Ne gre. Ali pa naslednja varianta, če tega ni prorok, je pa res 0,1 ali pa 0,2 čopič, to je res piš čist mini, mini, pa lepo počas, sam. Ja, ja, ampak težji je to. Ja, težji je, seveda, to je dosti lažja varianta. No, se bo ona tam verjeten mogla vedeti, kaj, če rečeš gel pen. Ja, to rečete. Ja, če rečete, da ne, če imajo bel flumastr, kakor ni na potisk, da ven, ja. Da ven tinta pride, bo že mogel biti taka prav. Ja, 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 ok, hvala, hvala. Super. Tudi, če imate kakšne take zlate, včasih ja. So v hofru pred novmo letom ali pa pred božičem, ja. So uni. S tistimo zlatno se zvam ga rise. Ja. S temo tudi lahko rišete gor, se pa je tako zakrilen molakem zaščitite. Aha, aha. S temo se tudi da, risati, pisati. Ali pa še ena varianta je pa, če kdo kaj dela na steklo, une konture, kakor so zapisati. Kukor so v tubi, pa jih stiskaš ven, kukor na steklo, kaj rišeš ali pa kaj. Stismo se tudi dale popisati. No, bomo kar tele flumaster poiskali, ja. Če se vedal. Ta najlažji flumaster, ja. Nisem pa vedela, da pride čez zaščita, a ne?
pravite, da pride na konc zaščite. Obvezno, ampak ne toliko zaradi tega. Mi smo se zgovarjali, ko smo imeli zdaj na Ljudski univerzi na Jesenicah za tele priseljenke, smo delali sveče, ja. Je rekla tam ena mentorca tudi, kakor je, da je ona barvam, akrilnam iz Tidija že pred enim letom pobarvala kamne za nabritov in iz nobeno stvari ni zaščitila, pa ni šlo dol. Ampak jaz pravim, še zmeraj je bolj, da se nekaj da čez. Ali to čebeli vosek, samo premažeš, ali pa je to akrilen lak. Lahko je tudi lak za lase, sam midva z možem svaranske terese, jih sveč naredila neomejeno. Sem imela dve reklamacije in pa v obeh dveh sem uporabila lak za lase in se je zbrisal. Luščec se je začel dol. Tako da jaz mislim, navaden prozoren lak je še zmeram dobra varianta. Kaj pa mislite, prozoren lak za nohte, kako bi pa to šlo? Ja, šlo, ampak je res čist vse posušen, ampak res fejst posušen. Aha. To bi šlo tudi dobro. Da še dan ali pa dva dni mora stati, da je ja, res ja, pa pa kamu lakam za nohte. Aha. Jaz imam od lansk let, sem pa nesel zdaj skupaj, nisem zdaj pa nesel, ampak še zdaj sem z vodenem delala, ker nisem poznala tega postopka, s tem barvom, če imam zdaj, in z vodenem sva delali z vnukinjo, ampak uničen je bil samo plamen od tega slabega urinja. A pa prav z vodenkem ste delali, res z vodenkem? Pardon, stempera. Stempera sva delali, ki jih imela šolske, in samo plamenček je bil na eni, drugače so pa kar zdržali, dolg cajta. Možem, da so te tempere imele noter malo krila, ker temper je v bistvu samo malo bolj skoncentrirana vodenka. Ja, pa je to čudo, ker vodenka se sperejo. Ja, lej, kaj pa viš? Ja, tako da sem jih pa nesla domov in se va zdaj samo popravile plamenčke. No? Ja, dobro, evo, super. Ja. Ja, to pa nisam vedela, da skonga se greče. Ja. Zdaj pa vem. No, ali pa tako, ki je prej gospa Janja vprašala, če se da risati z voščinkom. Seveda se da. Ja. To vse lahko z voščinkom gor narišete. Aha. Voščinke imajo, je pa itak vosek in v bistvu ne rabite nobene zaščite. Tako, ja. Ja, ja evo, še ena varianta. Hvala. Tukaj. Nikaj malenkost. Evo, zdaj, ki se nam je pa že mojham posušil, boste šli pa na ta način, ki smo se prej naučili svečo, gor narisati svečko na to podlago. Po takvu sistemu smo prej delali, pač z barve si izberte, ne samo eno, dajte si. Nisem slišala, kaj narišemo gor svečko. Kukaj smo jo prej narisali na prazen kamen, evo, zdaj bomo pa narisali na podlago. Malo spremenite barve, malo se kaj igrajte. Mogoče bo še barva še zmeram na odko suha, te rabili malo več barve nanes gor. A se vam je sušil ne še, ona gotov. Še mokro.
lahko nanašate, če hočete, da vzgledajo tako, kukor da pristal na platno, lahko nanašate tudi malo več barve gor, pa da zgledajo kukor kupčki, ker bo taka tekstura ratala, bo zgledalo v bistvu kukor, da je res vosek, da ne jemljate čist dol barve, da jo kar malo gor pušate. Kukor da na platen risal, pa da pušal malo, ali pa da bo z lopatko gor delal na našo barvo. Dobite pa je tako teksturo zanimivo. Res gleda kukor, da bi bila hrapava sveča, dober 3D skoraj. Pa spet belo zajamete, ker povoram, kdo te lepo ta vosek ujel. A se vam kaj pa izprelivajo barve? Tudi ne. No, fajn. Vse te drobnarije, kakor se z belo delajo gor, se enkrat svečo posuši, lahko delate pa je s tem flumastrem. Smo se prej izgovarjali. Evo, jaz sem končala, tako nekako zgleda. Super, lepo. Krasen. Pa res to se mi pa iz barve mešale, sam sem pa kar pustila, sem rdečo pa oranžno sem dodajala, pa naj bo kar tako svečo taki. Lepo, lepo. Super, lepo. A se spremenila, da je še tle od spod malo voska stekel, tako to se pa lahko sami malo igrate.
Zdaj pa še, bom še, no, vi kar naredite, jem pa mekin cajtan še, se bom lahko počakal, da se skuši. Boste imeli ti flumastre? Ja. Boste pokamne kristalce, vam bojo itak na vsake kvatre ustavili. Ja. Najložji ga aktivirate tako, da po svoji dlani, po hrbtni strani roke, samo majčkan tako pritisnete. Hitreje se tle aktivira, kakor pa na papirju, no. Uh-huh. To te videli. Uh-huh. Malo spokracan, sam se poistil. Ja. Ja, hvala. Ste pa zdaj imeli priložnost videti, kako se preprost s tem flumastrom zvezdice naredijo, res hitro. Res, ja. Evo, s plumastrom temu še dodala sem, da ni čist prazna podlaga, še par zvezdic. Super, lepo. Samo pikco narediš in iz te pikce samo potegneš črtice, ne vem, pač na pet koncev krake ali pa na šest, kukorkoli, nič se nisem s tole simetrijo ukvarjala. Potegnila čist preprost, malo še navadnih belih pik sem naredila, da je tako mečkan zapolnen, kukor da so nek malo del, se mi zdi, da je čist preprost, da ni tako nakičen, no. Kaj boš zdaj delala, Mojca? Se vas bom počakala, naprej bomo šli pa delati, bomo pa probali narediti. Zdaj tako, meni je v bistvu dejansko vse en, zdaj nimam slike tega angelčka, aha, skicirala sem ga, mogoče vam bo to tako prav prišlo. Tako nekako, no. Tacga, ali pa če se vam da potruditi, se lahko lotimo tudi tega, ki sem vam pokazala na tem velikem kamnu. Tega smo včeraj sad, tacga. No, jaz bi raje onega ta prvega. V redu. Pa bom onega pokazala. Spet je tako, če vam je lažje, da se skicirate. Bom ga dala, da bom ga mogoče videl, pa takole. Mhm. Ano da? Ja. Malo lažje bo vse en. Jaz, a ste že toliko fertik, da gremo kar na angelčka naprej? Ker se mene tiče lahko. Ja. Da. No, ok, prav, super. Jaz se zmeram notam ta prvo obraza, obraz pa lase naredim. Aha, če nimate kožne, odtenka kožne barve, to se pravi, da je prav že barva zmešana, da je kožna, si dajte, ne vem, oranžno, belo pa pikco oranžne noter, ali pa lahko tudi belo pa pikco, ne rdeče mi raj ne dajte, rumene, če imate. Tako da ti dobili pa še en tak ten, za obraz pa za roke, tist, kar se jih pač vi. Zdaj tako, tam v rokah srce, lahko mu tudi kakšno rožico narišete v roke, lahko je rok tudi svečka ta mala, ali no, zdaj to je čist impro, kakor boste pač hoteli. Ali pa več različnih, pa vsak mu nekaj drugačen ga not.
rabili bomo belo barvo, črno barvo, če imate zlato za lasi, lahko je tudi zlat flumaster, drugače pač, ne vem, rjavo, svetlo rjavo, kakršne lasi boste pač naredili. Te dve barve bomo rabili, bela, bež pač za odtenek obraza, za lasi zlato bom jaz dala. Bom kar začela, pa vam bom sproti kazala. Najprej se bom lotila obraza. Fajn je za tak, za te angelčke, je fajn, da je kamen malo bolj podolgovat, če imate kaj taga. Če ne, pa morate nekako tako videti, da v te pravilne proporce naredili, da ne bo zdaj samo glava gor, pa pa ostal ga nočna. Zmišljujem se zdaj tako, parafriziram, da ne bomo... Bom kar sprot pokazala, da bom bo čim lažji. Evo, zdaj sem naredila, ker imam bež barve, vrat pa glavo. Brez las. Zdaj šla pa na lasi. Če imate kakšne flumastre, si spet le lahko pomagate s flumastrem. Tudi tle se lahko malo igrate. Jaz sem dodala še malo bele, pa malo zlate, tako da dobim kukar malo zasenčene lase, rečemo. Da malo tako zgleda. Zdaj gremo pa na obleko, pa bomo pa samo še rokave dodali zraven. Obleko pa kar lahko je na vrh gor bolj svetlo bela, pa se spuščate, pa mogoče majčka pikco črne date v belo, da bo siva ratala. Čist po vaši želji, no. Ste videli, kako zgleda. Spet malo se igrati senčenjem zaradi tega. Lahko greste na konc, na koncu oblekce, pa je kar tako malo ščrn močes, par potes, da zgleda kukar en, da je tako malo plapola obleka, no. Pa nič je ne dokončajte tako strogo, lahko naredite tako, ki tle letele valovčke, lahko pa kar tako obstite od spod, da ni dokončano, pa je tako lepš izpade.
imate enkrat obliko narejeno, pa pogledajte, kako so rokavi narejeni. Mičko se nakaže rame, pa se pa samo oblekci spustite, dol pri komovcu zavijete, nič ni zakomplicirati, čist preprosti je roka narisana. In glede na to, da je oblekca bela, dajte pa spet malo črne, da boste dobili obliko tega le rokava. Bom pokazala, da bom naredila, da boste videli. Evo, koji pokažem. Da nakažete rokavčke. To se pa je tudi s črnim tatenkim flumastrom lahko naredi. Jaz sem zdaj s čopičem, drugače pa lahko tudi s črnim tenkim. Pa pa kar boste pač v roko narisali, pa okrog tega pa je roke. A vam gre? Vsi smo tako tih. A zdaj delaš? Zdaj sem, bom pokazala, ja. Evo, koj. Jaz sem ji zdaj dala še srce v roke. Takole. In ostalo, zdaj mi je ostalo samo še krilce narisati. Krilo pa spet, ta notranjega mogoče mu jih bolj belga, on ga pa spet lahko malo bolj sivkasto belga. Ne jih pa nič barvati, samo zunanje linije polečite. Lep zgleda, no. Thank you.
Za krila je spet fajn, da je en zelo, zelo tenek čopič. Da te lahko lepo. Te sive kamne se ful lepo piše gor, tudi tvoj. Lepo zgleda. Moj angelček je tako, kar je na stara mama. Ojoj. In dobro, sej smo res take prizore, ja, veš, naredili, da so. Ki enkrat kamen cel suh, rečemo, no, jaz sem zdaj tazga. Se res tem čist enkmu čorenmu flumastremu kroku prop in ful lepo zgleda, zato kakor tudi obraz malo pride do izraza, rokave lahko bolj poudarte, tako da ali pa s tenko zlato, ali pa z belo, rečemo, z belo tudi lepo zgleda. Sploh, če je temna podlaga, če je čak tam podlaga. A ja, tle sem ga, ta je tudi črno obrobljena. Ampak dejansko bi lahko tudi ta srce z belo obrobo, pa bi se ga bolj videl, bolj bi ven izstopala, no, tako da malo se morate igrati. Ali pa na konc peruti samo pikco zlate, čist tako malenkosti take. Mojca, daj še enkrat un kamen z unim angelčkom pokaž. A ta pravga? Ja, ga daj tle zdraven cvečke. Da ga vidimo. Ja. Ja, to je pač ta drug angelček. Če imate čas povolj, se lahko tudi tega lotimo. Meni je vse en, se imamo še cajt. Imamo še ene 10 minut, ker pol o pol so že drugi, ja veš. Malo ga daj nazaj pri svetlo. A ja, okej. Čakaj, v redu? Mora biti čist malo, dobro. Čakaj, Hana, oj. Tako, tako, tako. Tako, ja, tako. Ok. Boljše, ne? Tega lahko dan stran, ko smo videli. Pa je dobro, sej tle načne. Ste staj ne vidi, ko imamo kuhal lepo pospravljena, veš.
Pa se pa vse samo še prelakira, pa je finito, evo, pa je narejeno. Tega bom odpole dala. Če ostane. Bo. Evo ga. Ojca, ki si kam ne pobirala. Oj, ti, ta velike ploščate smo že enkrat iz Nadiže prinesli, ko smo bili na Nadiži. To so spremljali. Takrat smo šli pa, sem šla pa danes zjutraj, tle gor, ki se gre na koren, na ta prvo movinko, ki je una razbedna točka, pa je pa tam pri nas tak graben in so sami črni plasivi kamni tam vnotraj in sem si jih šla tja na basa celo vrečo. Pa imaš dost zdaj. Ja, pa vpišen, veš, koliko jih je, vpišen so ful lepi. Vpišen so beli, ne? Ja, beli, pa res lepi, lepi, lepa publika, veš. Z glonca. Teb še bliži. Dobro, še zmeram dost zdaj reč. Moj stran, na tem pri mostu, ko jih noter zaviješ, tam od spod so taki lepi kamni, oj, noro. Ma, sej, te kamno je skozi dost, ki jih sposod nosimo, veš. Drugač smo pa takrat, ko smo imeli delavnico, ko smo jo imeli pri Hani, so pa imeli sabo, sta imeli pa Majda pa Slavi sabo skrilovc in se je tako lepo gor risali. V bistvu bi bilo tudi na tole isto, porfido, ful dobro zgleda, ne moš reči, kako dobro pride kamen. Že zato, ker je oblika kar tako nekaj odrezana pa taka, pa tako z lahkoto sta gor risali, ful je bilo lepo. Čakaj to porfida, to je... Porfido, to so teli kamni, a veš, ko pridejo, ki jih daje za prbajti tako škarpo s temu, tako oblečajo ali pa kaj. Ali pa skrilov. Ja, tega imam jaz. Ja, no evo, to je ful dobro, na to se tudi fajn riše. Če se v kdo loto telah takah ta malah vrtnic, pa naredite samo krogec, naprimer, zmišljujem se zdaj rdeč, pa imate samo rdečo pa belo barvo. In potem greste malička s čopičem s konico v belo, pa samo tako kroge vlečete, kakor da cvetove delali, ampak samo po enemu delu kroga vlečete, pa na vrh gor, po drugemu, pa na sredini spet malo temno in zgleda kakor vrtnica. Res se preprost nariše, no. Če pa je bilo to zanimivo. Pa spet pa je črno plumastr, da mičko detajle narediš, pa je narejeno. Ni bilo tako težko, ono, da ne? Ne. Imamo še kaj imeli? Jo, so se bo malo s Hano zmenile. Bo bo malo s Hano naštudirale, kakšen tak material, da imate doma. Pa bomo kaj probali delati, bomo videli, nam se v Hanči povedala. Če imate kakšen papir, bi lahko kakšne čestitke ste želotali. Če imate kakšne želje, kar povejte, lej. Jaz sem za. Ja. Če imate tisti, kakor hodite na akvaril ali pa kaj, če imate kakšen malo trši papir ali pa kaj, lahko že čestitke se lotimo malo čestitke delati. Ja. Ker zdaj tako filcati glih ne moramo, zdaj po vsemu temu bi s Hano mi dve začele s filcanjem. Razen, če imate filc doma, žajfa se tudi, žajfa smo imeli prav tečaj prek Kneta,
kako se žaj fast filcer. Če imate malo filcer doma, pa košček trdega mila, lahko tudi to naredimo delavnico. Ja, edin, če grem jaz nabaviti material, pa naredim paketke, a veš, sam zdaj kje to dobiti, a veš, zdaj zaradi teh trgovin. Ja, zdaj edina varianta, da ti, Hana, če bi ti vedela, koliko jih bo, ti bi jaz lahko naredila paketke, pač žajfo, žajfo je glih neno, no, kaj tudi žajfo, da jaz lahko, bi ti jaz naredila paketke, a veš, pa bi po vrečkicah imela že zapakiran volno pa žajfo, pa bi bilo to to. Ja, no, sej to bo verjetno taka, mislim, po moje, da bo tako šlo, no. Da bi bilo najbolj, da bi naredila paketke z žajfel, imajo vsi, vsake jo lahko kupu v trgovini, trgovine te žitke so. Jaz pa samo volno napakiram, drugega pa tako lahko naredijo. Pa bi pa v bistvu prišle prevzeti k mena, veš, ne. Ja, to bi bilo ta najbolj varianta. Ko pa ne, jaz prevzamem, ki nisem bleske občine. Napište si dovolilanco, da pridete v medgeneracijski dvigant. Ja, a pa ne, bi uradovalci tudi lahko zrihtale. Uradovalca bi te lahko, ne? Ja, žirovanca samo, ne, v bistvu. Pa ja, ti pa žirovanca. Ja. A greš lahko do jesenic? Ne, isto ne. Ja, pa rečeš, da moš v vulkanizerju. Ja. Glih nove gume. A ja, okej. Bova počakala 14 dni, sej se bo stvar umirila. Drugače, žirovanc nimaš nobene pametne trgovine, ti lahko rečeš, da moraš iti v trgovino. To pa res, ja. To pa res. Samo on si ven sprintaj, pa je to. Veš, kako tle v žirovanc imamo samo gasilce pa cerkve. Ne dve majhne trgovine. Ja, kaj pa imamo mi v Kranj zgor en Mercator, to je pa vse. No, imamo pa kulturne bajte, no, to pa je. Ja, no, dobro, ja. To pa imate. Ja. Veš se, mojca, jaz sem danes samo gledala, jaz imam roko v longeti, sem bila operirana, da danes so se samo moje oči učile. No, sej, se ti zelo. Ja, sej. A te boli kaj?